smo na štartu 26. tradicionalnega zimskega pohoda na Trdinov vrh. Med nami so tudi pohodniki iz prijateljskega planinskega društva Polž iz Višnje Gore. Seveda bojo planinci Dolenjske in Bele krajine štartali na različnih pozicijah, torej Belokranjci iz belokranjske strani, seveda Novomeščani iz Novomeške, Šentjerneje iz Šentjernejske, Kostanjevica prihaja iz Kostanjevice. Tako da se bomo skupaj zbrali pri gospodični, kjer nas bo planinsko društvo tudi malo pogostilo. Potem pa krenemo naprej na Trdinov vrh in po spoznavanju, ogledih, razgovorih na Trdinovem vrhu se potem spustimo do Miklavža, nazaj na gospodično in proti poznemu popoldnevu nazaj v Gabrje in potem domov. Seveda vsem ljubiteljem narave želim uspešno novo leto in čim več varnih poti tudi v družbi Planinskega društva Krka Novo mesto.